se mi zdi, pa sonce je vune. Ok, gnes moram biti s biciklom. Ojla, ja, sicer mama me zjutraj skoraj nadrla, ker sem že skoraj zamudila v šolo, ampak nima veze, poslušaj, našla je rešitev. Predlagala je, zakaj ne bi me naredile raziskovalne o kolesarskih stezah v Ormožu. In kdo pa ve, morda bi sem preko tega razvil tudi projekt in bi se tudi ustvarile. Si za? Vprašava še Katarino. Mesto Ormož s svojimi 2300 prebivalci ni veliko. Vendar, v podrobnem pregledu prometne urejenosti najdemo pomankljivosti, ki bi lahko bila učencem nevarna. Osredotočili smo se na kolesarske površine. Ogledali smo si poti do šole, jih fotografirali in naredili predloge za izboljšanje. Iz vzhodne smeri prihajajo učenci iz naselja Lent. Tukaj ni nobene kolesarske poti, ampak samo šolska pot. Predlagamo, da se na omenjenem odcepu iz smeri naselja Lent označi kolesarska pot, ki bi naj potekala po desni strani cestišča. Uvedli bomo tako imenovano zeleno sredo, kar pomeni, da bo sredo dan za prihod v šolo s kolesom in tekmovanje med razredi, saj bomo prešteli, kateri razred bo imel v novi kolesarnici največ koles.